In tu so Goriška brda, med Alpami in Jadranom. Zelena, sončna, drugačna in odmaknjena od mest. Tu živijo brike in brici, ki pridno obdelujejo zemljo, zaradi česar smo odežela izvrstnih vin in sočnega sadja. Zapelite se med nešteto griči. Poizkusite našo rebulo. Poizkusite naše oljčno olje. Prepustite se kulinaričnemu razvajanju in uživajte v razgledu. Dobrodošli v Brdih.